Čavka vas je bila prizorišče zanimivega gasilskega ekipnega tekmovanja. Dogodek je imel poleg tekmovalne tudi zabavno plat, saj so gasilci pripravili še prvo kočevsko gasilsko veselico po 30 letih. Kaj vse so počeli, pa v naslednjih minutah. Dejansko je to tradicionalno srečanje v spajanju sesalnega voda. To je krajša vaja, kot jo ponovadi gasilci izvajamo na nekih državnih tekmovanjih ali pa narednih tekmovanjih v okviru Gasilske zveze Slovenije. Namen teh tekmovanj je pa točno največje druženje, ker dejansko tekmujeta dve ekipi paralelno in se, bom rekel, hitro poteka, 20-30 sekund posamezna vaja. Ekipi se med tabo vidita, tekmujeta in to daje poseben draž tekmovanju. Mi smo se praktično med prvimi v Sloveniji odločili za izvedbo takšnega tekmovanja. Udeleževali smo se ga tudi drugod po Sloveniji, zaradi tega tudi dobimo ekipe praktično iz vse Slovenije. Od 17 ekip smo tukaj imeli 3 ekipe, ki se bodo udeležile tudi državnega tekmovanja v 9. mesecu v Gornji Radgoni, ne sicer v tej disciplini, ampak v eni drugi disciplini, ki jo imamo, rečemo Mateuška C, to je najzahtevnejša vaja v Sloveniji, v gasilstvu. Ja, dejansko smo danes imeli 9 ženskih ekip in 8 moških ekip, to skupaj pomeni 17 ekip. Na tem tekmovanju ekipa šteje 6 predstavnikov, kar pomeni, da je bilo nekaj več kot 100 tekmovalcev, skupaj z spremljajočimi osebi, ker vsak pripelje še rezerve in pa pač tudi svoje mentorje oziroma trenerje. Tako da ocena je, da je nekje od 150 do 170 ljudi neposredno bilo udeleženo v tekmovalnem delu. Po več kot 30 letih prva gasilska veselica v Kočevju. Gasilske veselice smo praktično v Kočevju nehali delati že v času prejšnje države, v samostojni Sloveniji pa to nekako ni steklo in odločili smo se letos v Čavki vasi, da to poskusimo prvi na Kočevskem. Zelo smo veseli, da bomo v avgustu imeli tudi gasilsko veselico v Lužinah, kar pomeni, da bomo letos imeli kar 2 v okviru Gasilske zveze Kočevje. Ribničani in ostali to že dolgo časa počenjajo. V Čavki vasi smo se pa zato odločili, zaradi tega, ker je en večji investicijski cikl nakupa ene nove motorne brizgalne, ki stane približno 20 000 evrov in seveda je vsak denar tudi po tej poti dobrodošel.